Poznam pa norcev 100 in 100, ki v igri le uživajo, meneč, da jim živeti ni, če ne utapljajo se v njih. Ves čas nariti, kot so sedli, ne da bi spali ali jedli. Kar se tiče hazarderskega igranja, kot tista varianta, da če igraš karte, da kmetijo zaigraš, tega praktično pri taroku ni. To je bolj poker, maušl in druge zadeve. Tarok je pa le igra, pri kateri ljudje uživajo v tem, da igrajo. Mogoče kdo igra tarok za denar, mi imamo v Tarok zvezi striktna pravila, da je to amaterska igra in da se ne igra za denar. Tarok se je začel okoli leta 1400-1300, ko so prve karte kot podobe prišle v Evropo. Prišle so iz Sredozemlja. Prve karte, ki jih poznamo, so nastale v Španiji, okoli Barcelone, so jih delali nekateri artizani in v Italiji. Potem so nastale te podobe v obliki molitvic oziroma podobic, ki jih poznamo, ki še zmeram poznamo v cerkvi, in karte, ki jih še zmeram poznamo v svetu. Zakaj so nastale te karte oziroma te podobice? Zato, ker lesores je bil najhitrejši način razmnoževanja in izdelava je bila v bistvu preprosta. Prve igre s kartam so nastale kaj kmalu potem, ko so nastale tudi karte ali podobice cerkvene in so nastale v bistvu v zelo enostavni obliki. Plemenitaš je želel dobiti sliko, zapleteno sliko, v kateri je on bil junak in je potem lahko iz tega izvedel zgodbico. In so nastale prve karte v bistvu kot niz podobic, skozi kateri se povedal zgodbo. Naprimer, nastale so 4 zgodbe, v kateri so bili božji kralji, vsi plemiči, pa nekaj kmetov, mogoče še trgovc, in potem je na podlagi tega propodal zgodbo na tak način, kot se trenutno poznamo, pripovedne kocke. In tako se je potem stvar razširila. Tarok je najstarejša igra s kartami, kar jih pozna svet. Si upaš, Samek, si upaš? Bom. Greš na skakalnico? Res? Si dobro pogledal? Ja, zdaj sem rekel, kaj sem rekel. Pa to ne moram, to pa ne moram igrati. Dobro. Te pa da vidimo zdaj. Samo nimaš sreče, ti športne. Nimaš športne sreče. Lahko bi boljše bilo, jo. Tukaj smo v Tarok Brunarici, tukaj imam priznanja državnega prvenstva. Trikrat državni prvak, trikrat drugi, trikrat tretji. Potem pa je zraven še Tarok Net, igram tudi. Tu pa imam tudi najvišji naziv šampion taroka in v taroku, v štiri tudi kralj taroka. V Tarok zvezi sem začel igrati leta 2000. Drugače, privatno pa igramo vsako sredo s prijatelji, to pa že več kot 25 let. V 2002 je bila uradno ustanovljena Tarok zveza Slovenije. Jaz bil član Tarok društva Merkur Kran. 2012 smo ga sicer se preimenovali v Tarok društvo Kran. No in dva direktorja Merkurja sta bila zelo navdušena tarokista. Fiskrnik Jakob pa Bine Kordeš. In seveda iz tega je celo vrsto kart nastalo, ker v okviru sindikata je bil to društvo, pa sta kupila za nas karte, da smo lahko igrali na turnirjih. No in 2003 sem se vključil
uradno v Škiso odbor Tarok zveze kot podpredsednik zveze. No, prvi predsednik je bil 2006 Nikolaj Rjavc odstopil, potem sem pa jaz prevzel in sem bil do 2012 predsednik Tarok zveze. V tem času je bilo ugotovljeno, da sem bil zelo uspešen predsednik, ker sem Tarok zveze v bistvu iz rdečih številk potegnil na zelo dobro finančno stanje. In 2013 mi je skupščina sprejela sklep, da se mi podeli najvišji častni naziv vitez Taroka, kot vidite, ga imam tukaj. No in zanimivo, na tej skupščini, ko sem ga dobil v roke od predsednika, mi je eden od delegatov rekel: Henrik, a bi mi ga ti dal v roke, da vidim, kakšen je. Ga gleda in mu pade na tla in mu odleti glava. To pa boli. Ja, malo je čudno. Ja, tako pa gremo nazaj, gledaj, da če še tudi tri pa pošlo. Da, da. O, bolej, kaj je to? Kontra. To ni vredo. Kontra Lidija. Mi smo se takrat dogovorili in poenotili pravila igre slovenskega taroka. In ta pravila držijo še danes, čeprav so dokaj stalno prisotne neka hotenja po spreminjanju teh pravil, ampak verjetno, da bi te spremembe podrle trajnost obstoja slovenskega taroka tekmovalnega. V čem je bistvo teh pravil in kje bi hoteli posamezniki, da se ločijo? Ja, predvsem v štetju, predvsem v točkovanju, predvsem v tam nekje kot posameznik vidi priložnost, da bi skozi to luknjo, skozi ta kanal prišel do boljšega rezultata. Ampak igra ni namenjena temu in je namenjena predvsem druženju. In če gledamo rezultate skozi 20 let, so rezultati realni, ker se pravila niso spreminjala. Ljudje igrajo skoraj po vseh družinah tarok, ampak vsi imajo drugačna pravila. Dosti krat se zgodi, ker sem z malega kraja, da me zvečer pokličejo pa rečejo: Pero, kaj bi ti povedal kot predsednik Tarok zveze, kakšna so pravila? Se rekel, lejte, mi imamo tekmovalna pravila, vi imate pa svoja pravila. In vse, kar se vi odločite, je pravilno in vaše odločitev. Imamo celo pravilnik o etičnem kodeksu Tarok zveze Slovenije. Pomembno je, da ne vpiješ na svoje igravce. Pomembno je, da igraš pošteno. Ne smeš piti alkohola med igranjem, to je prepovedano, ne smejo kadivci, no zdaj je zakon, morajo jeti med pauzo ven kaditi in tako naprej. V bistvu se je treba kulturno obnašati do svojih igralcev. Če imaš dobro karto, praviloma zna vsak sorazmerno izvleči dober rezultat. Vendarle je razlika med dobrimi igravci in povprečnimi igravci. Recimo Makovc Bojan, ko je večkratni državni prvak, pa član našega kranjskega kluba, smo na njega posebej ponosni. V bistvu iz slabih kart izvleče najmanjši minus
iz najboljših kart pa največ plusa. V tem je razlika med dobrimi in slabimi igravci. Na kratko bi povedal, da je tarok mi zelo veliko pomenil v življenju in zato sem tudi poimenoval ta vikend kot tarok Brunerica. Igramo 3-4 ure, kdaj se pa tudi zavleče. Moram priznati, da je žena kar potrpežljiva, tako da se na tem mestu kar zahvaljuje. Še slepe ženske se dobo. Nesramno z dedci v kup sedijo in zraven niti ne zardijo. Igrajo, kartajo vse dni noči, čeprav za ženske takšno ni. Ob preslici naj bi sedele, ne pa z moškimi ob kartah ždele. Pesmica Gor ali dol, ne? Danes več ni področja, kamor ženske ne bi mogle. Ja, tarok že kar dolgo igram. Mislim, da zdaj že 7-8 let. Začela sem pa pravzaprav v srednji šoli, kar je že dolgo, dolgo nazaj, seveda ne bom povedala, koliko nazaj. Tako profesionalno, tekmovalno, pa nekje enih 7 let. Jaz mislim, da tarok je zelo lepa igra. Igra, ki uri možgansko aktivnost. Se pravi, žal je pa tako, da zelo malo mladih se odloča, da se aktivno udeležuje tekmovalnih turnirjev. Zgodb je več. Najbolj všeč mi je, ker imam vrsto prijateljev po celi Sloveniji. Pa se srečujemo na turnirju, dajemo roke z nekaterimi, se celo objemam in tako naprej. To je najlepše. Recimo se spomnim naše igralke na državnem prvenstvu pred leti Piskrnik Zdenke, ko je prvič dobila v roke karte za valat. Je zavpila na glas, valat pa ležim, da je cela dvorana slišala in se obrnila proti tej mizi, kjer je sedela. Ko smo izžrebali tekmovalne mize, in je dodelil na eno mizo 3 igralce. Jezovšek, Jerovšek, Perovšek in par miz naprej so se srečali Golob, Medved in Zajc, Medved in Golob. S prijatelji pa hodimo, tarokisti, tam 7-12 nas hodi tudi jadrat skupaj. Tam igramo, hodimo po vse vozimo po Jadranu in tam imamo prost čas, seveda igramo karte. In enkrat smo bili na Paklenih otokih. Tam sem, ko smo se vračali iz restauracije nazaj, padel v morje skupaj s kartami pa z denarnico, normalno. In ko sem prišel na jadrnico, sem ta prvi denar ven vzel, da sem ga dal na postlo sušiti in so rekli, jaz sem takrat ravn v penzijo šel iz banke, so rekli, lej ga bom kirjaj prišel na Paklene otoke denar prat. No, rečemo, da en doživljav je, ko sem začel na tarok netu igrati, je bil tam naziv Kralj taroka. Jaz prej v 4 nikoli nisem igral tarok, ko sem pa videl ta naziv, sem pa takoj rekel, to pa hočem postati, kralj taroka. In dejansko sem res postal prvi kralj taroka. V Šentrupertu, na Dolinskem, se je zgodilo, da je en igralec potegnil karto in je imel valat. In v naslednji partiji dobi spet valat. In ko je v tretjem mešanju dvignil karte, je karte lepo odložil, ko moram na telefon. Kaj pa je?
grem pogledat, kaj dela žena, ker to ni v redu. Če karte predobro tečejo, ljubezen škripa. Ne se heca. A pa daj no, za eno črtico prek. Nazaj, daj to tega krala. Ni, ne bom. Se šučka dobro, skrbi bodi. Ja, hvala lepa. Kak si prijazen. Kaj bi mi brez tebe? Moramo duplega. Sem si se narobe odločil. Narobe si se odločil. Narobe si se odločil, veš. Tole ni ravno zen zamišljeno, kot da bi moral biti neki trening, kot so športniki trenirajo. Pravzaprav gre za zabavo. Gre za zabavo, ki ima pač, spravi, združujemo nekako koristno s prijetnim. In na tej ravni, kot pač mi igramo, je precej tekmovalno in je tudi veliko tekmovalnega duha. Seveda je pa odvisno od soigralcev, ali je to zelo moreča zadeva, da so zelo, znajo biti tudi nesramni, ali pa so prijazni, prijetni, pokramljamo, se imamo dejansko fajn. Drugače pa je, koliko igramo, glede na to, da se udeležujem kar precej teh turnirjev, praviloma imamo nekje enkrat do dvakrat na mesec je turnir za državno prvenstvo za posameznike, potem imamo tudi Štajersko ligo, ki se udeležujemo pač iz Ptuja, to je enkrat na mesec. Drugače pa igramo praktično vsak ponedeljek, ko imamo eno tako medobčinsko ligo, kjer smo se združili trije klubi, oziroma štirje klubi, igramo pa na treh lokacijah in se izmenjujejo te lokacije vsak ponedeljek, enkrat na Ptuju, drugič v Cvetkovcih in tretjič v Rogaški Slatini. Tako da to že tudi poteka zelo, zelo dolgo in nekako ponedeljki so zasedeni. Lidija je dupla, mi dva smo pa normalna. Ja, se pravi, 15 je 100. V času moje tarok karijere so me navdušile tudi karte, zato sem se posvetil tudi zbiranju teh kart, ker so podobe različne, ker so škatlice različne, starost je različna. Me je to navduševalo in po razno raznih virih sem prišel tudi do tega, da sem na internetu zasledil karte, med s katerimi so igrali tudi v Tretjem rejhu. Te karte imajo zelo visoko ceno na spletu. Malo še bom počakal, da bom videl, če si bom lahko to privoščil. Drugače pa sem ponosen na te prve slovanske karte, ki so bile izdane v Ljubljani 1917. leta. To je bila prva tovarna uminovnih kart, ki pa so jih izdali, potem so pa to tovarno tudi zaprli zaradi bankrota. Karte so bile pomembne tudi med vojno. Vojaki so igrali karte in potem je padla seveda pri vojakih, kako bi rekel, volja za borbo in so z zakonom prepovedali, da se karte igrajo. In potem so te karte raztrosli tam in tisto posneli, tako da je to tudi en zgodovinski posnetek tega konca igranja tarok kart. V svoji zbirki, se pravim, sem zbral čez 30 kart, imam pa to srečo, ko sem predsednik Tarok zveze, da so mi določeni prinesli tudi karte, ki jih drugače ne bi nikoli dobil. Prve karte, ki so pisale, so poznali srce. Niso poznali križev, niso poznali kar. Primer je bil bolj preprost. Posode. Ni srca, je posoda. Ni srca, je sablja, je kopje. Kralji so imeli gorjače, meče. Stvar je bila v bistvu veliko bolj enostavna in želja je bila predvsem, da bi bilo spodobe čti tem bolj dinamične. Po slikah bi dejal, da je meni najbližje upodobitev kobeta. Ta kaže dogodke, ki so se dogajali
v taborišču koncentracijskem v Dachau. Namreč Kobe je takrat taboriščno upravo prepričal, da je kot umetnik, da bo naredil igralne karte za kratek čas, da bodo lahko obsojenci, zaporniki, da bodo lahko pač igrali karte. On je pa to zadevo premeteno izkoristil in je v karte urisal podobe, ki so se dogajale v taborišču. Tako je osnovno karto, to je srče vas, ne, govori, da je to taborišče Dachau. Potem pogledajte Mont, najvišja cenjena karta v igri Tarok, ki kaže na zaključek oziroma propad fašizma. Tukaj imate zelo, zelo, zelo presunljivo podobo, kako so ta mrtva trupla kot kose lesa skladali in sežigali. Tukaj celo je upodobljeno posilstvo, ki se je dogajalo tudi v taboriščih. Smrekarjev Tarok je v bistvu prvi primer, ko je nekdo dal v slovenskem prostoru tako slovanske podobe kot podobe etnologije v samo igro. Smrekarjev Tarok je v bistvu poskus, da bi napravil slovenski prostor bolj eleganten v smislu, da ljudje poznamo običaje, ki prehajajo čez naše majhne vode oziroma naše majhne hribe in doline in hkrati ohranjajo to ljudskost, ki jo v bistvu vsi želimo, kadar se borimo z narodovo stvar. Imam občutek skozi vso to dolgoletno igranje taroka, da igralec, ko dobi karte v roke, ne, takrat so karte. Več niso te figure na kartah, niso pomembne. Čeprav so figure na kartah vedno bile odraz nekega časa, neke sredine. Slovenski tarok je izboljšava Smrekarjevega taroka. Smrekarjev tarok je imel podobe žene v narodni noši, tako z Bolgarije, kot Romunije, kot tudi Srbije. Medtem, ko je slovenski tarok poskus z navodili našega etnologa doktorja Janeza Bogataja, da bi upodobil slovensko etnologijo in tako naše čisto lokalne običaje. Na Slovenskem se tarok igra vse od 14. stoletja, ko se je z njim srečala Evropa. O izvoru in razvoju te igre še zdaleč ne vemo vsega. A smo po osamosvojitvi tudi tu želeli poiskati svojo identiteto. Naše slovenske podobe kart je oblikoval akademski slikar in ilustrator Matjaž Šmit. Največ besede pri izbiri motivov pa je imel etnolog Janez Bogataj. Tako na 54 kartah najdemo vse. Od zgodovinskih dogodkov in oseb do mitologije in druge raznolike kulturne dediščine. So svojevrstna podoba naše preteklosti in dobro je, da to preteklost kdaj pa kdaj vidimo drugače, bolj igrivo, včasih hudomušno. Saj gre, če so zraven dobra družba, dobra volja in smeh.